vas nazaj, dragi gledalci, mi smo še vedno v oddaji, kjer se spominjamo Michaela Jacksona, čeprav smo prejšnji petek že govorili o njemu in dejansko celo oddajo posvetili njemu, sem se jaz danes odločil, da bomo to naredili še enkrat, tokrat seveda v bolj žalostnem tonu. Prejšnji teden je še bil, zdaj ga ni več, ne, ampak kot je rekel Sixpack Čekur, življenje mora dalje, hočeš nočeš in na naši telefonski zvezi je Boštjan Dermol, pevec skupine Njut. Nekaj dni nazaj so bili fantje tule gosti v studiu, zdaj pa po telefonu Boštjan Dermol. Boštjan, lepo zdrav. Lepo zdrav, živjo. Lepo zdrav. Prvo vprašanje, prejšnji teden oziroma dva dni nazaj je bil tukaj Toš. Teb se ni ljubil prijeti, ali kaj? Ne, nisem imel pravzaprav časa, ker sem bil študijsko zadržan. A, dobro je. Boštjan, da grema najni, bom rekel, žalostni temi, dej ti povej, tudi ti si prvi tega, da si član zasedbe Njut, tudi da vse toliko imam v glavi, kolikor sem te poznal, da si glasbeni ekspert, bi lahko rekel človek, ki ima doma več CD-ev kot Edward Kardel. In Boštjan, dej mi povej o Michaelu Jacksonu ti iskreno mnenje, kaj si misliš mogoče o njemu kot glasbeniku, evo, to me zanima. Michael Jackson je bil zagotovo ena ikona, en pionir popa, seveda skupaj s svojim delovnim strojem, kot ga rad imenujem, ne vem, recimo za svojimi pajdaši in Quincyjem Jonesom, z vsemi velikimi zvezdami tega posla in pravzaprav lahko rečem, da se mi zdi, da on pravzaprav nekega kvalitetnega življenja nikoli ni imel. Bil je zvezda in lansiran že kot mali otrok in jaz mislim, da je to njega zaznamovalo za celo življenje in tudi te eskapade, ko so potem bili ti sodni procesi, seveda nobeden ni bil pravnomočno končan in sodilne sodbe nikoli nismo videli, ne? Se pravi, so vedno to še vedno domneve, ampak jaz mislim, da to vpliva na celotno njegovo življenje. Verjetno je bil strašno osamljen človek, eden največji tvorcev, nekih pop idej in tist, ki si je zmislil marsikej, kar je danes recimo uporabljeno na odrih in na ploščah modernega urbanega popa, pravzaprav je to njegova kreacija, njegovo delo in zato se mi zdi, da je glasba v tem trenutku zgubila enega velikega pionirja, ki je pravzaprav etabliral pop kot tak v tem smislu, kot ga poznamo tudi danes. Boštjan, daj mi povej, recimo, to sem že tudi vprašal prej, Sixpack Čekurja, namreč vsi, pa večina ljudi, ko meniš Michaela Jacksona, imajo v glavi Thriller pa Bad, ne? Pa se pa neha. Jaz, za razliko od njih, bom rekel, spoštujem močno tudi Dangerous in History in celo Invincible, bil njegov zadnji album, tudi tam najdem ogromno kvalitetnih pesmi, ampak se pravim, vedno sem imel v glavi, da če bi kdo drug naredil, bi mu dal kapo dol, ker jih je naredil Michael Jackson, ja pa dober je, ni zdaj tako, kot je bil Thriller Bad, ni tako prelomno, ampak jaz mislim, da, povej mi ti, bom rekel, kot nekdo, ki se morda malo bolj spoznal od mene na glasbo, se motim, so te pesmi res, bom rekel, poprečne napram Bada in Thrillera, ali dejansko gre res za dobre pesmi, pa smo jih morda res malo prezrli, pa po krivici potisnali mičken pod te, no? Ne, enostavno treba povedati, da treba gledati vsako izmed ploš teh v času, ko so nastajale, ne. Zato sta prav Thriller in Bad mogoče tako močni zaradi tega, ker takrat je bila to dobesedno ena čista inovacija v glasbi. In iz tega vidika je bil to en tak prelom, en tak zasuh, kot ga noben ni pričakoval. Je pa res, da te zadnje plošče njegove niso bile niti njegove, ne. Po svoje so bile plošče narejene za njega, ki so jih potem zaradi njegovega pomankanja zanimanja ali pa nepripravljenosti na koncerte ali pa na neko turnejo prevzeli drugi, še močnejši izvajalci v današnjem času, ne. Recimo Justin Timberlake, ne. Ta plošča je bila napisana pravzaprav, z katero je Justin Timberlake se lansiral med zvezde. Je bila napisana prav za Michaela Jacksona. To nisem vedel. Recimo, dober podatek, ja, Dangerous, odlično